Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v sredini Ptujski kroniki. 35. redna seja Sveta zavoda splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj je potekala za zaprtimi vrati. Glavne poudarke seje vam predstavljamo v naslednjem prispevku. Na 35. redni seji Sveta zavoda splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj je bilo na dnevnem redu 9 točk. V peti so se seznanili s poročilom o poslovanju bolnišnice za obdobje januar-maj 2020. To poročilo kaže skoraj da 1,3 milijone evrov presežka odhodkov nad prihodki in razlog za takšno izgubo je predvsem povezan z izbruhom epidemije koronavirusne bolezni COVID-19. Epidemija je pustila posledice tudi na poslovanju splošne bolnišnice, tudi tako kot v vseh javnih zdravstvenih zavodih v Sloveniji. Številke res niso obetavne, 1,2 milijona imamo presežka odhodkov nad prihodki, torej stroški so precej porasli, nekaj na račun plač, strašno veliko tudi na račun višjih stroškov zaradi osebne varovalne zaščitne opreme. Treba je pa povedati tudi, da se v tem času niso izvajali programi, kar pomeni, da dejansko imamo veliki spad tudi na prihodkovni strani. Iz tega naslova je v zakonu o interventnih ukrepih za zajezitev epidemije predvideno 80% povračilo izpada prihodkov, tako da iz tega naslova pričakujemo priliv, vendar v tem trenutku niso znani niti kriteriji, niti metodologija, tako da je težko reči, kako bo ob koncu leta. Za nemoteno delovanje bolnišnice so v obdobju januar-maj 2020 izvedli nujne investicije v vrednosti skoraj da 392 tisoč evrov. Ta številka je v bistvu nabava nujne medicinske opreme, predvsem gre za drobno opremo, nekaj povezanih tudi s COVID-om, zaradi tega, da so se lahko izvajale dejavnosti ločeno za čisti pa nečisti del, kot se temu reče, smo seveda neke določene aparature mogli kupiti, gre za določene operacijske luči, recimo inkubator, prenosne, ena dodatna ginekološka postelja in tako naprej. Tako da to so te stvari, ki so bile nujne za to, da lahko bolnica funkcionira. V planu pa seveda imamo še več investicij, katere bodo počakale za sprejem finančnega načrta. Na seji so se predstavili novi člani sveta zavoda Andrej Čuš, Zvonko Cebek, Branko Kumer, Žarko Markovič, Ksenija Frangeš Gajšek in Peter Pribožič. Novi predsednik sveta zavoda je postal Žarko Markovič. Da se je ves svet zamenjal, je bilo pravzaprav pričakovati, glede na to, da se dejansko na nivoju države zamenjalo tudi ministrstvo in vse, kar k temu pritiče, tako da tu ne vidimo kot nekaj posebnega. Sodelovanje seveda pričakujemo v dobro predvsem naših pacientov, oziroma s prebivalcev spodnjega Podravja in računal na konstruktivno delo. Direktorica Ptujske bolnišnice Anica Užmah je v delu s prejšnjimi člani sveta zavoda dejala. Povsem vredo, tako da tukaj ni nekih slabih občutkov za to, da bi ne delovali v dobro vseh tistih, ki so porabili naše storitve. Posebna točka na seji se je nanašala na čakalne dobe v Ptujski bolnišnici, ki so se v specialistični ambulantni dejavnosti zaradi sprejetih ukrepov v času epidemije COVID-19 skoraj v vseh dejavnostih začasno precej podaljšale. Na osrednji slovesnosti slovenske policije so se spomnili na vlogo policije pri nastanku naše države, njeno trenutno vlogo in podelili so določena priznanja. Dve medalji za hrabrost sta šli v roke policistoma iz policijske postaje Ptuj. Ministrstvo za notranje zadeve Republike Slovenije je ob dnevu policije za pogumna dejanja podelilo 51 prejemnikom medalje policije za hrabrost in požrtovalnost. Medalji policije za hrabrost sta prejela policista policijske postaje Ptuj Sašo Habjanič in Aleš Srd za junaško posredovanje v požaru večstanovanske zgradbe v Kidričevem. Zadevo bi še enkrat ponovil, oziroma kakorkoli podobno stvar bi še enkrat naredil, tako da medalja je samo ena tista pohvala oziroma ena potrditev, da delamo dobro, da pač policisti naredimo to, kar treba, da se odzovemo na vsaki klic in zadevo rešimo po naših najboljših močeh. Policisti smo, da varujemo življenje in premoženje ljudi. To je osnovno načelo policista. Vse druge stvari so pa postranske zadeve. Tako da službo oziroma samo delo policista ne pride v službo, da bi razmišljal o medalju, ampak da bi čim več naredil za skupnost, v kateri deluješ. Policista sta 4. aprila patrulirala na območju občine Kidričevo in po obvestilu OKC Maribor o požaru sta takoj posredovala na kraju dogodka. Takoj so odprla vhodna vrata, se pogledala situacijo, jaz sem stekel do službenega vozila po gasilne aparate, vzel iz vozila in
sva se odpravila proti vhodu v blok. Tam je kolega, pač ima izkušnje, ker je v prostem času prostovoljni gasilec, mi je povedal, kaj bova naredila. Sva, je se on vlegel na tla, se je začel plaziti proti izviru požara. Jaz sem šel za njim, čepe, da ni izgubil, da ne bi izgubil orientacijo. Sva sprožila prvi oziroma spraznila prvi aparat in se vrnila nazaj po svež zrak ven ter ocenila nastalo novo situacijo. Videla sva, da še nisva bila uspešna, pa potem sva še enkrat ponovila vajo, v kateri sva pa pač dokončno pogasila ogen. Na to za nekaj trenutki so pa takoj potem prišli gasilci, kateri so odprli vsa vrata, nastavili ventilatorje, kateri so prezračili vse stopnišče in počasi smo, ko je bilo zadosti svežega zraka in se je razkadil dim, evakuirali prebivalce iz tega stanovanjskega bloka. Policijska postaja Ptuj je splošna policijska postaja, v kateri delujeta dve redni patrulji. To sta prometno-intervencijska in prometna patrulja. S kolegom delujemo večinoma v prometno-intervencijski patrulji, katera obsega vse naloge, na katere smo poslani, bodi si strani OKC, dežurnega ali pa vodstva. Največkrat smo udeleženi v intervencijah in pa kaznivih dejanjih, pa tudi na določenih prometnih nesrečah, kar bolj malo, in pa dejansko takih zadevah, ko so se to zgodile, požare in pa kakšne naravne nesreče, kjer pač isto tak priskočimo na pomoč, čeprav to ni naša prva naloga. V teh dneh so na območju ptujskega mestnega jedra začeli nameščati brezplačno brezžično omrežje. Omrežje bo kmalu pokrivalo tržnico, mestni park, Minoritski trg, Lackovo ulico, Brazov trg, Mestni trg, Murkovo ulico, Slovenski trg, Prešernovo ulico, Slomškovo ulico, spodnje in zgornje dvorišče Ptujskega gradu in parkirišče pod gradom. Oprema in namestitev omrežja se financira strani Evropske komisije v okviru projekta Wi-Fi 4 EU. Občina je za ta projekt strani komisije prejela 15.000 evrov. Evropska komisija sicer želi s tem posebnim programom državljanom in obiskovalcem povsod v Evropi omogočiti brezplačen brezžični dostop do interneta na javnih mestih, kot so parki, trgi, javne zgradbe, knjižnice, zdravstveni domovi in muzeji. Mestni kino Ptuj nas je prejšnje poletje razvajal s projektom Kino brez stropa. Za to poletje pa so pripravili novost Drive-in kino. Parkirišče šolskega centra Ptuj na Vičavi je zasijalo v novi podobi, v podobi Drive-in kina. Mestni kino Ptuj je soorganizatorji pripravil dva izjemna večera, v katerih so ob filmskih projekcijah ponudili še koncert in bogato ponudbo pijače in hrane. Gre za celovit projekt, v katerega je bilo za nemoteno izvedbo vloženega ure in ure dela. Dolga pot, zelo razborljiva, veliko neprespanih noči celotne ekipe, ampak danes smo veseli, da smo se potrudili. Na parkirišču so za ogled filma razvrsili vsak večer 96 avtomobilov. To je kar velik organizacijski zalogaj, v bistvu si niti nismo predstavljali čisto točno, v kaj smo se spustili. To je čisto nekaj drugega kot običajna filmska projekcija na prostem, organiziranja tistih smo že vajeni, tu pa smo se zdaj spustili na nov teritorij. Predvsem je bilo treba veliko razmišljati, računati, risati o tem, kako bomo postavili avtomobile na prizorišču, da bodo vsi dobro videli film in da jih vseeno spravimo gor čim več. Potem je celo poglavje je zvok, kajti zvok se v drive-in kinih predvaja preko radijskih sprejemnikov v avtomobilih, tako da to prinaša sabo nekatere posebnosti, naprimer treba je pridobiti dovoljenje za uporabo radijske frekvence in tako naprej. Obiskovalci so si v udobjih svojih avtomobilov lahko ogledali klasiko drive-in kina, Briljantino in film Gospodje. Briljantina je tisti film, na katerega v resnici vsi mislijo, ko rečejo drive-in kino. Že več let smo dobivali pobude od naših Ptujčanov, gledalcev mestnega kina Ptuj, da bi radi na Ptuju doživeli drive-in kino. Seveda so večinoma še zraven v isti sapi povedali, da bi radi gledali Briljantino. Tako da to je pač neka klasika za takšno vrsto dogodka. Potem pa smo še izbrali en novejši film, to pa je novi film Gaja Ričija, Gospodje. Projekt je bil za organizatorje velik finančni zalogaj, a v prihodnje nam bi lahko mestni kino Ptuj ponudil nove zanimive projekcije filmov na prostem.
Ja, za naprej mislim, da se pripravlja zelo razborljivo in dobro obdobje, kajti uspelo nam je pridobiti sredstva na velikem evropskem razpisu, sredstva za lastno opremo, mobilno opremo za kino, tako da doslej smo jo najemali, kar je zelo drago, v prihodnje pa bomo imeli več svobode, bolj proste roke glede tega, kje vse bomo lahko organizirali filmske projekcije na prostem. Obe projekciji sta bili razprodani in enkraten dogodek Drive-in kino je prinesel obiskovalcem na Ptuju nepozabna filmska večera. V času poletnih počitnic imamo tudi na Ptuju vse več organiziranih varstev otrok, kjer se učijo različnih veščin. Na Ptujskem morju so v preteklem tednu izvajali športni tabor. Tabor je letos na Ranci potekal že peto leto zapored, predtem so v času počitnic organizirali šolo jadranja in veslanja. Otroci so nad taborom navdušeni. Kot že povedano, pa v tem primeru ne gre samo za bolj ali manj organizirano varstvo otrok, ti namreč v času tabora pridobijo tudi določene veščine. Osnove jadranja in seveda osnove veslanja. In od tega te osnove dejansko pričakujemo od njih, da bomo jih imeli tudi potem kot tekmovalce, da bomo lahko z njimi tekmovali ne samo na Ptujskem jezeru, ampak tudi na morju in širše kot na Hrvaškem, Avstriji in se posod okrog. Tako kot našo društvo tudi to izvaja, ta jadralno tekmovalni pogon, ki ga imamo v tem društvu. Tabor na Ranci je potekal po točno določenem urniku. Ja, začnejo z zajtrkom, ne, vmes imajo tudi kosilo in seveda v dopoldanskem času imajo sprehod, tek in to, kar gre zraven pravih športnikov. Potem so osnove jadranja, se pravi spoznavajo barko in moram reči, kar smo bili včeraj zelo veseli, po dveh dnevih so že ti otroci tudi prvič zajadrali, res da ni ne vem koliko pihalo, ampak za dost, da so to sprobali in na koncu tega tabora bo pa zelo veselo, ker namreč se bojo v tem tednu veliko naučili in to, kar se bojo naučili, bojo seveda svojim babicam in očetom tudi pokazali in bomo imeli eno prijetno druženje in veselje seveda za naslednje dneve v poletju na Ptujskem morju. Žan Viher je eden najbolj perspektivnih ptujskih atletov. Svojo kvaliteto je atlet z odličnim rezultatom v skoku v daljino potrdil na tekmovanju v Mariboru. Žan Viher je v zadnjih mesecih vadil po prilagojenem programu trenerja Aleša Bezjaka in je v zadnjem obdobju po strokovno načrtovanih treningih hitro prišel v pravo formo. V bistvu nam je letošnjo poletno sezono ta pandemija virus precej prekrižila načrte. Meni še mogoče malo bolje, kajti zimska sezona nam je spela zelo dobro, tako da sem hotel nekako povezati te dve, ta dva dela sezone skupaj. Žal pač ni bilo to možno, treninge smo malo prilagodili, v bistvu treniranje pošiljajo plane, tako da smo trenirali trikrat na teden po njegovem planu in pa nekako v svoji verziji še potem dodatno. V bistvu treningi niso bili prenaporni, bolj nekakšna aktivacija mišic. Mlad skakalec v daljino je zablestel že na uvodu letošnje poletne tekmovalne sezone na mednarodnem atletskem mitingu v Mariboru. Ta steza v Mariboru mi zelo gaja, takšna prožna, hitra, tako da sem prišel na to tekmo z zelo dobrimi občutki. Pred to tekmo sem podaljšal zalet za dva koraka, kar mi je malo porušilo sistem, tako da sem se tekom tekme še malo lovil, nisem bil tako konstanten na zaletu, zato sem potem naredil tudi te štiri prestope. V bistvu v drugi seriji mi je uspel skok 7,15 m, tako da sem si zagotovil še dodatne tri skoke, potem pa sem šel na vse ali nič. In potem v peti seriji mi je uspel ta skok v bistvu torej skok 7,63, v bistvu skok sem šel brez kakšnega koli razmišljanja, nekako v nekem trenutku sem samo začutil, da pač grem, bili so dobri pogoji, dobra publika, tako da sem se odločil, da torej se odpravim in skok mi je uspel zelo dobro. Na štadionu Poljane je Viher doskočil pri 763 cm in je za 18 cm izboljšal osebni rekord. Hkrati pa je za 6 cm izboljšal tudi rekord atletskega kluba Ptuj, ki ga je držal Davorin Sluga. V bistvu jaz si takšnega rezultata nisem se na takšnega rezultata nadejal. Želel sem si skok tam okoli 7,50. V bistvu
Verjel sem pa, da lahko skočim, da lahko tudi mogoče več in se pravi, bili so dobri pogoje. In dansko postavil sem svoj osebni rekord, kar je bilo za drugo tekmo v sezoni zelo dobro. Pika na i pa še bil ta klubski rekord, ki sem ga potiho opazoval, tako da sem imel nekako načrt v tej sezoni postaviti ta klubski rekord in to mi je kar hitro uspelo. Po uspešnem nastopu v Mariboru ima atlet za nadaljevanje sezone točno začrtan plan tekmovanj. Začnemo z mlajšočlanskim državnim prvenstvom, potem imamo še neke mitinge, podobne mitinge kot v Mariboru, se pravi mitinge atletske lige, potem pa vrhunec sezone dansko državno prvenstvo za člane konec julija in tam ciljamo najviše možno. S tem zaključujemo današnjo sredino kroniko, vabljeni v našo družbo ponovno v petek, do takrat pa lep pozdrav!